Tisti, ki spremljata našo stran ali pa specifično moje pisanje, veste, da najraje igram RPG igre in občasno pogledam še v kakšno prvo osebno streljačino. Športne igre mi niso ravno pri srcu, a vseeno sem v preteklosti večkrat naredil izjemo za košarko. V svoji Steam knjižnici gostim več 2K košarkaščin, vendar pa je preteklo že kar nekaj vode, odkar sem preizkusil kakšnega od novejših delov. V te namene sem se spustil preizkusiti najnovejši del 2K22, ki na naslovnici gosti našega Dončiča. Da bila izkušnja čim boljša, sem si igro naložil na konzolo Xbox Series X, ki drži napredno podobo naslednje generacije in pripravljen sem bil za akcijo. A moram vam povedati, da me tako že dolgo ni razočarala nobena igra. Ne vem, kaj točno se je v zadnjih letih zgodilo znotraj založnika 2K, a njihova najnovejša košarkaška simulacija me je zaradi njihove požrešnosti pustila odprtih ust. Jadro igranja 2K košarka se že dolgo vrti okoli ustvarjanja svojega košarkaša in igralni način My Career je skozi leta postal največji razdelek začetnega menija. Do SNB v najlepšem redu mi je bilo znano že takoj na začetku, še preden sem sploh prišel do izbere igranja, se mi 2K takoj usili registracijo uporabniškega računa in me popravljajo, če bi želel na e-mail prijemati sporočilo oglaševalcev. Ko so te zadeve končno mimo, si oblikujem svoj digitalni jaz in bežno se spomnim, da je igra včasih omogočila digitalno slikanje resničnega obraza preko aplikacije in na to si lahko vse svoje mozolje prenesel v igro. Te aplikacije med časom pisanja ni bilo na voljo, saj se je tukaj očitno po vseh teh letih končno zmigal v prenovo aplikacije, ki bila prej praktično nedelujoča. Šele ko ustvarimo svojega košarkaša, se končno lahko prvič pojavimo v igri in napeto sem pričakoval nekaj uvodnih začetnih obračunov na parketu. Žal tega nisem dobil, saj sem naivno mislil, da imam pod prsti košarkaško simulacijo, kjer bi dejansko igral košarko, vendar pa je to samo jalovo upanje, saj je 2K šel v drugo smer. Namreč serija 2K in način grajanja karijere ni več tista preprosta stvar iz začetkov, ko si v bistvu skakal po menijih, izbiral tekme ter skozi dobre igre nadgreval svojega košarkaša. Zdaj imam pred sabo neko bledo kopijo odprtega sveta, ki ga moram prepotovati peš in tako izpolnjevati različne objektive, ki ti želijo pred nos poriniti vse, razen samega igranja košarke. Mesto The City ima namreč en zelo specifičen namen, ki nima ničesar skupnega s tem, da bi razvijalec igralcu predstavil živo dihajoče mesto. Vse skupaj je namreč krinka, da je lahko založnik pred igralca postavil cel kup reklam, oglasnih panojev, različnih znamk in takšno količino product placementa, da bi bilo vse skupaj že smešno, če ne bi bilo absolutno nagnusno. Gledanje v reklamne panoje bi bilo eno, a 2K je šel v svoji požrešnosti tako daleč, da je reklamiranje izdelkov upeljal v sam koncept celotnega igranja. Vse se vrti okoli nabiranja valute VC, s katero lahko na to nadgrajujete svojega košarkaša. Včasih smo to valuto nabirali samo skozi igranje košarke in če smo se na tekmah dobro odrezali, potem smo dobili več VC-ja. A vse to se je spremenilo, ko je založnik pogruntal, da so igralci pripravljeni plačati veliko denarja za nakup VC žetonov in to je odprlo vrata pohlepa. Takšni heci so znani iz free-to-play naslovov, vendar 2K22, ki mimo grede za naslednjo generacijsko verzijo računa debelih 80 evrov, gre v svoji pohlepnosti še korak dlje. En tipičen primer se mi je zgodil že na začetku, ko sem prijavil v igro, dobil obvestilo, da lahko dobim dvojne izkušnje, če si nadanem kakšno kupljeno majico in jo nosim po mestu določeno število minut. Na začetku je treba oblačila kupiti, a bodite brez skrbi, saj si lahko dobite brezplačno majico, če le obiščete trgovino State Farm, ki je v resničnem življenju zavarovalniška hiša. Tako si na to oblečeš njihovo majico z logotipom in tekaš okoli kot ena cipa, samo zato, da bi dobil tiste dragocene VC-je. Takšnih primerov je cel kup, sredi igre lahko denimo igraš nek kviz in o pravilnih odgovorih služiš VC-je. Vendar to ni kviz, ampak dobesedno 10 minut dolga reklama, kjer se razvijalec hvali svojo igro, ti pa moraš kot idiot čakati, da se končno izpiše vprašanje, ki bi ti lahko prislužilo žetone in ostane ti drugega, kot pa da gledaš v ta katastrofalen posnetek nizke ločljivosti, saj se drugače lahko posloviš od VC-ja. In to je bila samo prva epizoda tega kviza, tako da se pripravite na pranje možganov skozi celo sezono. Reklame, reklame in še enkrat reklame. Vsaka stvar od vas nekaj zahteva, pa naj bo to upravljanje dnevnih izzivov, ki vam jih zastavlja Adidas, ali pa nakup super, ki jih ponuja Nike. Pokrov mi je končno odneslo, ko sem želel obiskati zasebno telovadnico samo zato, da bi sam samcat vrgal par košev in treniral svoj met. Seveda sem za kaj takega moral skočiti na skate, kasneje lahko dobiš tudi kolo, a seveda to ni brezplačno, in se odpeljati do telovadnice z ogromnim Gatorade logotipom.
Ko sem končno dal vse to za sabo in sem stopil na igrišče, me je igra opozorila, da potrebujem Xbox Live naročnino. Naj se vam to usedel v spomin, da bi sam samcat metal na koš, 2K od mene zahteva plačevanje ločene naročnine, ki bi bila v tem primeru povsem odveč. In veste, kaj je najbolj žalostno? Da ko ti igra končno pusti igrati košarko, je sama zabava na parketu solidna. 2K košarka je že od vedno znana po svojem realizmu, kjer ima vsak košarkaš podrobno zajete animacije in v piko so zadete tudi vezalke vsakega košarkaša posebej. Igranje je tokrat hitrejše in obramba umetne pameti je naravnost brutalna, tako da boste morali za vsak napad izkoristiti ekipno igro in dobro zaobvladati preigravanje, če se boste želeli prebiti pod koš. Vendar kaj to pomaga, če je požrešnost založnika okvarjala vse druge vidike igranja? Res je, da vi si točka lahko naberete samo preko igranja, vendar pa boste morali v to vložiti ogromno časa in cene so še dražje kot lani. To vam na začetku odreže tudi več igralstva, saj boste v nalinijski spopadih našli igralce, ki so odšteli 50 ali po 100 evrov v nakup VC-ev in svojim oslabljanjem košarkašem boste samo v napoto in preprosto ne boste mogli konkurirati. Tale recenzija se morda zdi površna in priznam vam, da sem nad igranjem preprosto obupal že po nekaj urah. Preprosto nisem mogel verjeti, da se pred mojimi očmi odvija takšna požrešnost do denarja in dejansko se počutim umazano, da sem zadevo sploh namestil na svoj disk. Žalostno je, da se bo igra še vedno prodala v enormnih količinah, o prilivu denarja iz strani mikrotransakcij pa raje sploh nočem razmišljati. In to je tudi glavna beseda tega opisa. Žalostno. Žalostno, da je nekdaj tako zabavna simulacija košarke padla tako nizko. Žalostno je, da vloženi začetni denar za nakup igre založniku ne pomeni praktično nič in od vas skuša scuzati še dodatne zaloge denarja. Najbolj žalostno pa je to, da igralci to izkoriščenje aktivno podpirajo in tako lastoročno skrbijo za propad nekdaj odlične serije.